Ena si zmagovalka, vertikala na čavan. Sem slišal, da navijajo za tebe, za mano. Verjetno si presegla svoje pričakovanja, nekaj si govorila, 50, malo hitreje šlo. Ja, sej, moj cajt najboljši je 50, pa še malo. Lani sem slabša tekla, tako da leto sicer tako nekako sem šla bolj neobremenjeno, se nekakar bo pa bo. Vem, da so punce bolj specialistke za take tekme, tako da nisem hotla s tem niti kaj preveč s tem ukvarjati. Pač treniram, ja, tako da se pripravljam za 4 občine in mislim, da bo kar šlo, no. Si domačinka, kaj pomeni čavan vam Primorcem? V zadnjem času mi zelo veliko pomeni, ker sem se preselila, tako ali je začasno ali ni začasno, to še ne vem. Živim trenutno v Pivki in kadar pridem sem, je to prav balzam za dušo, no. Tako da sem zelo vesela in ponosna na te kraje, no.